No, glede na to, da imamo precej razvito športno infrastrukturo, so mednarodni turniri prav gotovo odličen način promocije kraja kot takega za vso športno populacijo in priložnost za to, da vidijo tudi športniki, ki bi lahko opravili kakršnekoli priprave. Tekma je bila, ok, bi lahko rekel, punce so res bile uigrane, debitanki so zelo visok na lesici in se vidi, da so veliko že skupaj igrale in znajo igrati debel. Tako da bila je neka lepa izkušnja za mene in za mojo partnerko, da, ki jo bomo zdaj v nadaljnjih dneh izkoristili za neko učno uro. Drugače pa moja forma je, se dviguje, sploh pa po Billie Jean Kingu, mislim, da sem začela za dobro igrati. Fizično sem boljše in pa tudi v igri sem napredovala, tako da pričakujem vse najboljše jutri in upam na zmago in na dobro igro.